Ja, spoštovane gospe in gospodje, spoštovani vsi zbrani, en lep pozdrav pa bom rekel iz Primorske, ne. Jaz sem Primorc, prihajam iz ene vasice med Vipavsko dolino in Krasom. Zakaj sem jih omenil Vipavsko dolino in Kras? Zaradi tega, ker je to bistvena razlika, ko govorimo tudi o dojemanju same politike. Namreč, na eni strani imamo Vipavsko dolino, ki je zelo sprejemljiva do vseh, ki se želijo družbeno, politično aktivirati in tako naprej. Na drugi strani pa je tako imenovan Kras. Jaz prihajam iz občine Komen, kjer imam prijatelje in tako naprej. Z te občine pač prihajam, prav na mejniku pa sem med občino Vipavo in občino Komen, ampak smo pač pravno politično na Krasu. In kot dijak srednje šole sem se pač na pobudo takratnega poslanca Nove Slovenije Iva Mamiča vključil v Novo Slovenijo. 17 let sem bil star, ko sem prevzel vodenje občinskega odbora Nove Slovenije Komen. Bil sem prvi član. Prvi član stranke. Takoj sem zbral svoje sošolke in sošolce, ki so bili, bom rekel, kar pošteno, ideološko zelo blizu, ne. In smo naredili tako bi rekel, dijaško sekcijo Nove Slovenije na Krasu. In če zdaj gledam, ne, z določene distance, ne, skoraj 10 let, na takratno obdobje, bom rekel, da se kaj veliko s politiki dejansko ni spremenilo. Takrat se spomnim, ko sem se za to stvar odločil, ne, in je prišel na prvo ustanovitveni zbor dr. Andrej Bajuk, ne, ki sem ga gledal kot, bom rekel, božanstvo, ne, ki je prišlo v našo vasico. In ko je pozdravil navzoče in rekel, da bravo, čestitam mladim, a veste, drug dan po tem dogodku je bil cel Komen, cela naša občina v luftu. Ne. Kako se pa te klerodomobranci zbirajo lahko pri nas v naši občini? 17 let sem bil star, so bili dejansko zelo veliki pritiski. Ne. Če pa pogledam še malo nazaj, kdaj sem se jaz odločil za politiko, bom rekel, ne vem. Mene je politika od nekdaj zanimala že v osnovni šoli. Najbolj me je zato seveda navdušil oče, ko sem ga spremljal, ko je sva skupaj gledala televizijo in tako naprej. In spomnim se leta 1997, mislim, da je bilo, oziroma, ja, 97. Ko je tisti dolg govor Iva Hvalice v parlamentu, ki je govoril o mandatarju. Tega se pa spomnim, ko sem gledal ta del njegovega govora. Tam se spomnim interpelacije zoper Mirka Bandla leta 99. To na ta otroški način sem takrat to stvar spremljal. In se spomnim recimo govora Lojzeta Peterleta, ne, in tako naprej. In že takrat so me te stvari zelo, bom rekel, pritegnile. Bom rekel, naslov današnjega večera Biti politik danes bo mesto predelil z eno distanco 10 let. Se pa ta stvar stopnjuje, da je biti politik danes težko. Zakaj je težko biti politik danes? Ne zaradi same politike, ampak v veliki meri tudi zaradi samih medijev. Sam sem tudi tiskovni predstavnik Nove Slovenije zdaj že tretje leto. In povem, da to je borba z mlini na veter. Mediji so danes vse. Tudi odločajo temu, katera stranka bo prišla v parlament ali katera stranka bo padla iz parlamenta. Pa povem eno zgodbo, ki smo jo lih kar danes rešili. Nacionalna televizija, ki je v lasti vseh nas, državljanke in državljanov Republike Slovenije, je obšla zakon o radioteleviziji Slovenije in za zadnje dve soočeni naredila en rez. In sicer bomo soočili samo tiste stranke, ki jim kažejo mnenjske raziskave, da prestopijo parlamentarni prag. Niti ni zapisano, katere mnenjske raziskave, in tudi tega v zakonu ni zapisano. V zakonu jasno piše, soočili
Enaki pogoji veljajo tako za vse parlamentarne stranke, ne glede na ankete. Ampak ne, gremo. Gremo. Pri tem se ne ozirajo na voljo ljudstva. Se pravi, ena stvar so mediji, ki krojijo dejansko tudi našo skupno usodo. Če se malo ozrem še nazaj, pa bom govoril malce o sebi in svoji odločitvi za politiko, bom rekel takole. Bog je delil talente na različne načine in delil jih je, bom rekel, za našo srečo in tudi za dobro drugih ljudi. In prav to je politika. Ta fraza, politika dela za skupno dobro, to ponavljajo vsi politiki. Sploh v volilni kampanji. Mi delamo za skupno dobro, za našo državo, za domovino, za Slovenijo, mi se borimo. Ja, vse lepo in prav. Ampak potrebno je vedeti, kaj pomeni delo za skupno dobro. Delo za skupno dobro, jaz kot kristjan, vidim v osnovi 10 božjih zapovedi, ki so univerzalne. Pa naj si bodi, da izpustimo 1 3, pa pozivam vse ostale politike in ostale ljudi, da spoštujejo vsaj ostalih 7. In verjemite, politika, država, prihodnost naše Slovenije bi bila drugačna. Ko sem bil še v srednji šoli in so mi starejši zgledniki, bom rekel, par let starejši, rekli, če hočeš biti politik, pa moraš prebrati knjigo Machiavelli Vladar. To je osnova, to je os akt, to je nujno, če hočeš biti dober. In seveda mlad nedobudni, ki se želim ukvarjati s politiko, ki želim nekaj narediti, to knjigo res prebereš. In jo preberem in jo vzamem kot svoje berilo. In se mi zdela zelo čudovita. Ko sem jo drugič prebral, me sem že pozabil seveda vsebino, ko sem pa drugič prebral, sem že bil tukaj v Ljubljani, generalni sekretar podmladka, pa vidiš, da so ta vladarja, tega vladarja, prebrali skoraj vsi slovenski politiki. Ni bistvo prav to, da je politika delo za skupno dobro, ampak je to, da sem najprej jaz, moj cilj, šele potem je skupnost. In enako bom se tudi jaz ozrl na Stožice. Zelo popularne so naše Stožice, ki so v zadnjem času vedno bolj prazne. Ampak Stožice so tipičen primer. Tipičen primer tega, kako politika odklanja personalizem. Kako politika odklanja človečnost. Vse je dovoljeno za dosego cilja. Ponovno pravim, čez noč so se uredile stvari. Dan odprtja Stožic, naj spomnim, dan odprtja Stožic so prišli neplačeni tovornjakari in so to v svoje tovornjake parkirali pred Stožicami. Ker je tudi sekcija oziroma tudi ostali njihovi sodelavci so želeli pripeljati protestno tovornjake pred Stožice, kaj je ministrstvo za promet naredilo? Prepovedalo so vsa tovorna vozila promet po severni ljubljanski obvoznici. Ali lahko še bolj očitno? Ali lahko še bolj očitno prilagajamo stvari sebi v prid, da ja ne bomo osramočeni? In tisti stadion je stadion, ki ga lahko drugače pomenujemo kot Stožice, ampak stadion kršenja človekovih pravic. Tam so se dejansko dogajali zločini med nedolžnimi ljudmi. In še tisti delavci, ki so tam delali, so bosi, sezuti, odšli nazaj, odkoder so prišli, da bojo saj imeli določeno dostojanstvo. In to je v bistvu politike, osnovna vrednota, saj dati ljudem človekovo dostojanstvo. Politik je
ali pošten ali nepošten. Tisti, ki misli, da je umestna pot, je ni. Samo dve stvari sta, ali si pošten ali nepošten. In politik ima ali pa nima vesti. In spet smo tukaj. Ko mladi vedno nagovarjamo mlade, se priključijo naš podmladek, Mlado Slovenijo. Naj povem, da nas je nam tem letu pridružilo 385 mladih, starih med 15 in 33 let. Vedno je problem. Ne? In to tudi vtični se nam je dogaja. Vsi ste isti, mi tja ne gremo. Pa jaz vas vprašam. Ne? V Čehovinih, kjer sem jaz doma, živi en kriminalc. A smo torej vsi kriminalci v Čehovinih? Nismo. Je samo en kriminalc. In enako je v politiki. Jih je, so takšni, ki so nepošteni, so takšni, ki si ne zaslužijo biti na položajih, ki so, ampak so tudi drugačni. So tudi pošteni in takšni, ki imajo vest. Ključen problem, ki se zdaj Slovenija politično sooča z njim, je sledeč. Da nimamo pravilno postavljenih vzvodov demokracije. Temelji so napačni. Zakaj to govorim? Ko greš v tujino, in vidiš stranke, kako tujini funkcionirajo. Dam primer nemška CDU. In primerješ zdajšnji slovenski predvolilni čas. Pa ga opredelimo za 2 meseca nazaj, do septembra. Kaj se v tem obdobju zgodilo? Pojavili so se 2 listi, egocentrični listi, pomenovani po osebah, brez neke tradicije, brez institucije, brez nekega izobraževalnega sistema, brez učenja biti politik. In to je ključen problem v Sloveniji. V Sloveniji rata politik lahko vsak in se ponaša, da je dober politik, brez tega, da se bi naučil biti politik, naučil biti to, da je moralen in vrednosten človek. CDU v Nemčiji ima postavljeno institucijo, ko na ta danava štiftung, ne? Izobraževalni sistem, ki deluje tudi drugod po Evropi. In tudi v Sloveniji politične stranke, tako liberalci, demokrati, krščanski demokrati, te in oni, imajo določeno tradicijo. Liberalizem v Sloveniji ima tradicijo, to in tudi v Evropi ima tradicijo, spomnimo, Ivan Tavčar in tako naprej. Je tradicija, ampak je bil malce drugačen liberalizem za intermezzo, če smem. Ampak kakšno tradicijo pa imajo te nove liste, ki se ta trenutek pojavljajo? In tukaj lahko rečem, da je dejansko ogrožena demokracija. Politika ni en človek, stranka ni en človek, stranka je skupnost, stranka so ljudje. In s to problematiko, da nimamo mi pravih zdravih temeljev demokracije, se danes dejansko soočamo. Že v samem uvodu sem govoril mlad politik in tako naprej. Takrat sem se soočil z eno težavo, ko sem šel ven iz tega kroga prijateljev, s katerimi sem se družil in sem rekel, zdaj pa bom bil lokalni politik. Ne? A veste, krog se mi je zaprl. Te ljudje so se ogradili okrog mene. Ampak to ne po moji krivdi, jaz sem ostal enak. Tudi oni niso krivi. Še enkrat podarjam, krivi so enostavno mediji, ker predstavljajo politiko kot eno stvar, vsi so isti. In so za mladega človeka to težke stvari, hkrati pa zelo lahke. In osebno to jemem dejansko z lahkoto. Če imaš politiko za poslanstvo. Bog je pač delil, tako kot sem rekel, različne talente in darove in jaz jemljem to, da lahko predstavljam ljudi, da lahko
jih zagovarjam kot poslanstvo, kot talent. In človek more negovati svoje talente, drugače dela proti Božji volji. Da je težko kot kristjan ali pa zagovornik vrednot, tradicionalnih vrednot, ne opredelim, to so krščanske vrednote, da je to težko biti takimi počelom, aktiven v politiki, dokazuje moja osebna izkušnja. Namreč pred dobrim mesecem dni je Ustavno sodišče odločilo Titovo cesto. Nisem jaz odločil, Ustavno sodišče odločilo. Mi smo samo pobudo pripravili. Na mail naslove, logično, se je zgrnilo ogromno pozitivnih odzivov, veliko pa negativnih. Gospod Cukjati je prej prebral eno tipično pismo, ki ga človek dobi. Ampak ne, te ljudje so šli še toliko daleč, da so pošiljali naslove tudi k meni domov. Moja mama je brala grozilna pisma. Ne. Ni težko samo zate, ali pa zame je še najmanj težko. Problem je tudi za tvojo družino. Ampak nič ne strašim. Jaz rečem, če je to ta bitka, če je to poslanstvo, gremo do konca. In če je to moj talent, moj dar, ki mi je dan, bom pri njem ustrajal. Če mi pa ni, bojo konec konca tudi volilci odločili prej ali slej. Za konec bi samo še eno stvar dejal o kristjanih v politiki. Mi smo misionari. Mi smo misionari. Naloga misionarjev je, da svojim zgledom, svojim delom, predvsem pa z vero, ki jo ima, vero v vidnega Boga, širom po svetu dobro med ljudmi. In enako je med krščanskimi politiki, oziroma to bi moglo biti nasploh med politiki. Ampak podarjam, kristjan kot politik se mora pa predvsem tega držati. In v Sloveniji smo kristjani v ključnih trenutkih slovenske zgodovine bili tisti, ki smo znali potegniti voz naprej. Gremo v zgodovino. Janez Evangelist Krek, Anton Martin Slomšek, Anton Korošec, pa ne nazadnje tudi nadškof dr. Alojzij Šuštar. V ključnih trenutkih so bili te ljudje tisti, ki so potegnili stvari. Tudi krščanska demokracija je leta 1990 prevzela odgovornost nad osamosvojitvijo Slovenije. Predsednik vlade je bil krščanski demokrat. In verjamem, da bomo kristjani, in to zelo kmalo, bili ponovno tisti, na katerih bo odgovornost, da ponovno osamosvojijo Slovenijo. In to mislim, da bo zelo kmalo prišel ta čas. Kristjan, če je poklicen, se mora odzvati klico. In jaz vidim tukaj tudi nekaj mladih obrazov danes. In vam rekel, ne se bat. Nobenega se nimamo za bat. Dvom, strah, ne gre stran. Hrbtenico treba imeti, vero, ljubezen, in takega človeka, verjemte, ga ni možno ustaviti. Samo pokončna drža, vera in ljubezen. In se bodo stvari spremenile. Zdaj ne vem, a sem že, verjetno mi je že potekel 10-minutni čas, tudi 15, ampak se vam zahvaljujem, da ste me uspeli poslušati in se seveda še slišimo. Hvala.